sem cel vlog v napačni poziciji. Ej, tokrat sva se odločile, da bova naredile tri videe, kjer bojo tri izzivi s tremi čutili. Oziroma ne čutili. Ja. In vabva vas, da prijem se začne tole snemanje, da skočite dol v komentarje in napišete, kdo mislite, da zmaga, Katja ali Katka. Evo, tlele imam slušalke. Katja jo bo zdaj dala noter, še z ušesi si bo, z rokam si jo zakrila ušesa. In jaz si bom probala na nek mal neklasičen način opisati tri izdelke, ki sem jih jaz za njo izbrala. In ona bo mogla ugotoviti, kaj to je za moj noh. Za? Moj. Moj. Noh. Noh. Ja, bravo. Za moj noh. Aceton. Aceton, it is. Zato, ker sem se delala norca, pa sem si nalakirala samo en nohtek. Nekaj. Nekaj? Za vegane. Feka. Vegane. Fekala. Vegane. Kaj fekala? Kaj bi bila fekala? Vegane. Ja, in kaj to je? Rada imaš, ful imaš rada. Veganski spred, tako da to je pol točke. Ti? Si? Moja? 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 Briskvica. Breskvica. Breskvica. Ja. Ti si moja breskvica, ki jo piješ. Sok. Ja. Breskov sok. Gledam te, ko brz mene z drugim stran odhaja. Fižov. Fižov. Figov. Fižov. Fižov. Ja. V. V. Vrečki. Vrečki. Fižov v vrečki. A so to voni? Jelly beani, ne? O, kraljica. Tvoj. Tvoje. Tvoj. Tvoje. Tvoj. Tvoj. Najljubši. Najhujši. Najljubši. Najljubši. Čoko. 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 Piškot. Piškot. Frondi? Meni gre ful boljš. Meni gre ful boljš. Olupim. Kupim. Olupim. Olupim. Te? Te? Poližem te. Poližem? Te. Te. Olupim te, poližem te. Banana. Banana poližem. Ops. Olupim te, poližem te. Sladkarija. Pa pa vlupiš, pa poližeš. Lisika. Liske. Zdaj pa gremo na drugi izziv. Se vidimo na terasi. Evo, tole je najin drugi izziv. In preden ga začneva, me zanima, kdo pa vi mislite, da bo zmagal? Jaz bom zamižala, tle imamo že pripravljeno vodo in Katja mi bo nosila različne dobrote v usta. In jaz bom probala pač ugotoviti, kaj to je. Simple as that. Grizna. A je to brokoli? Ja. Ja, ne? Ampak je dober. Dober. Imaš kaj? Evo pa druga, malo bolj slastna stvar. Za Katko. Fuj. Kaj je to? Nekaj dobro, nekaj kaj imaš rada. Ko sladoled? Slanuje. Ja, ful dobro. Čudna je tekstura. No, hiterno. Če ne bo zgubila. Mozzarella. Jep. Dobra mozzarella, ampak to pa na ustih mi pa ni prav fajn. Ker naslednja stvar, da bo sezula. Jagoda. Midlove jagode so pa nekaj najboljšega na svetu. Voham. Kaj je to? Paše. Lila ima res čist druge stvari. Jaz sem bolj šla na tak. To bi pa šla. Ampak? Vrši, da vem po
spominjam. Tu ima ecne teksture, tako da pazi. Pinča. Naslednji izziv pa se zgodi tole. Se bi molilo. Evo, mi smo že na tretjem izzivu. Izziv. Dotika. Otipa. Otipa. Dotika. Dotika. Otipa. In to bo zgledalo tako, da ena bo mižala, druga jo bo po štacom pelala in random stvari turila v roke in potem ti moraš ugotoviti, kaj pač to je. Kaj mi turiš, tako. Ker še kar miš. Da jaz ven dobim. Ne? Kaj imaš v roke? Zobotrebce. Kako spa zdaj ti to vedla? Ok, primi me naprej za roko, takole. Ja, sigurno te bom vlakca držala. Ja, vlakca me drž. Ne. Naslednja stvar, dej, ki jo boš mi povedala, kaj je, je tole. To so robčki. A si zihar? To so. Ja. Ok, pogled. Robčki. Ok, ta pa ful lahka. Ta pa res ful lahka. Primi. Oh, cute. Sončna očala za bebija. Dej, ne, dej še pomisel, ko bi ti res dala točko. Navadna očala, dioptriska za bebija. Hvala lepa. No, ni za bebija, ampak blizu si bila, evo. Drugač so ful velika, tako na otip so ful manjša. Drugač, to je kar buke. Evo, prva stvar, ki si si jo vedno želela. Primeš. Rukavice za vrtnarjanje. No, bravo. Mic drop. Hvala lepa. Jaz sem drugač ful uvidevna do tebe. Ja, ne, jaz pač vice kdo nakupuje v Lidlu in kdo ve. Je to kava, ne? Plata, džezva, ampak kava, to dobim. Pa še zadnja stvar, da vidimo, kako je bo šlo. To je zdaj lahko kjerkoli. To je pač lahko kjerkoli ploščica. Ja, ena je mogla biti malo težja, kaj? Žitna ploščica. Ja, recimo. Pač tu lajfa ne pogranila, ampak v bistvu sem bila bliz. To je to. To je to. Gremo ven. Gremo ven. Evo, najna pot iz Lidla in teh treh izzivov se zdaj zaključuje. In se vidimo spet naslednji mesec v novi rubriki. Dej, glejte jih, ker so res zanimive. A ja, nova runda s Katko in Katjo. Tako. To. Se gledamo. Ajdi.